Ja, danes pač smo izgubili za ekipo Lesičnega, ki se je pač okrepila z parimi igralci, ki so včasih igrali v prvi ligi. To mislim, da je bilo na koncu odločilno, ker je pač Ilija odigral svoje, nismo ga mogli pokriti, malo več poraz živcev spet v naši tekmi, ampak mislim, da smo odigrali, koliko smo lahko, tako da so bili boljši.